vsake priprave, tudi na teh fante dobro delajo. Bistvo je, da je želja prisotna. Zdaj imamo tudi 20 fantov, tako da bo, konkurenca na vseh mestih in že to jih žene, da pač za dobrim delom pridajo med prvih 11. Na pripravljalnih tekmah zaenkrat smo dobro odigrali, taktične zahteve so dokaj v redu, vendar samo dobro ne bo dobro v prvenstvu, ker vemo, da smo zaostali malo in moramo to popraviti in biti še boljši. Te 4 dni, ki smo na pripravah v Banjolah, smo sigurno izkoristili za druženje, ker tega je v današnjem času premalo. Dobili smo 2 nova igralca, tako da smo probali narediti dobro klimo za nadaljevanje prvenstva. Dobili smo res 2 dobra fanta, dobra karakterno in dobro igralsko. Oba sta napadalca. V jesenskem delu smo dali mogoče malo golov. Tako da jaz mislim, da sta se zelo dobro vklopila v igro, v ekipo in da bosta dodana vrednost. Ve se, da smo na nehvaležnem zadnjem mestu. Upam, da bojo fantje to sprejeli in da bomo šli v prvenstvo, kot da je začetek, kot da začnemo junija, da nismo zadnji, da probamo vse tekme odigrati boljše, z večjo željo po zmagi in to pričakujem tudi od fantov. Se pravi, ne zanima nas zadnje mesto, zanima nas dobra igra, zanima nas zmaga in upam, da nam bo uspelo še v tem enem tednu to narediti. Obljubljamo sigurno, da bomo pokazali več, kot smo v jesenskem delu, da bomo res pokazali željo po zmagi, da se nam vidi, da lahko, da zmoremo in da te fantje sigurno še niso pokazali vsega in želim si, da to pokažemo v zadnji tekmi.